Danes so novicah med drugim. Denar za ureditev poslovno-industrijske cone Cikava. Odprte zidanice na Trški gori. Zmenjavo zimskih pneumatik ni treba hiteti. Dobar večer. Že večkrat smo poročali, da voda ob vsakem večjem nalivu v novomeški poslovno-industrijski coni Cikava v nekaj minutah poplavi del cestišča. Rešitev je posodobitev meteorne kanalizacije. Za skoraj 3,6 milijonov evrov vredno naložbo je mestna občina pred kratkim pridobila več kot 2,3 milijona evrov iz Evropskega sklada za regionalni razvoj. Kot je lani za našo televizijo povedal direktor Tabakuma, to območje poplavlja že skoraj 30 letja, odkar imajo tam svoje prostore. Vsako leto, najmanj enkrat, letos je to že ta drugi naliv, tako rekoč. No. Najhujši bi bil pa cirka dve let nazaj, ko je pa tako rekoč cela trgovina plavala, tudi pri nas je bilo vse poplavljeno. Tako da že, čeprav je trgovina više, je še vedno voda iz ceste jo je zalila. Pri kanalizacijskih sistemih ključno težavo predstavlja poddimenzioniranje. Dodatne probleme povzročajo mešani sistemi, nam je pojasnil direktor novomeške komunale. Se pravi, da je fekalna in pa meteorna kanalizacija povezana ali pa premalo dimenzionirana, ni zadrževalnikov. Se pravi, s takimi investicijami, kot bo ta, se bo to celostno uredilo, da do takih zadev ne bo več prihajalo v prihodnje. Na mestni občini projekt vodijo že več let, saj je območje predvideno za širitev poslovnih površin. Gradbeno dovoljenje so pridobili lansko jesen, razpis za izbor izvajalca gradbenih del pa naj bi objavili še v tem mesecu. Če bo vse potekalo brez zapletov, bi lahko dela stekla to poletje. Ta projekt, ki je sedaj dobil tudi podporo z evropskimi sredstvi, zajema ureditev večjega dela, spodnega dela poslovne cone Cikava, tako v smislu komunalne infrastrukture, torej to, kar je pod zemljo, kot tudi vseh cestnih površin, kjer bomo skušali zagotoviti varne poti za pešce in v enem delu tudi za kolesarje. S projektom želijo torej izboljšati pogoje za poslovanje zdajšnjih pa tudi novih gospodarskih subjektov, saj so prepričani, da bo največja gospodarska cona v novomeški občini s tretjo razvojno osjo postala še bolj zanimiva za potencialne vlagatelje. Občina Črnomelj pa se je z izvedenim projektom ekonomsko-poslovna infrastruktura v Triska Nižarica drugi del uvrstila v izbor dobrih praks v letu 2020 Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Projekt je vključen v bilten najboljših 20 v 2020, s katerim ministrstvo predstavlja izbor uspešnih projektov, ki so jih ustanove in podjetja z njihovo pomočjo zaključila do leta 2020. Bilten najboljših 20 v 2020 je pripravljen v času, ki za gospodarstvo z ozirom na COVID-19 krizo ni najbolj ugoden. Prav zato imajo dobre, pozitivne zgodbe dodatno težo, tako kot opomnik za uspeh, kot za motivacijo za naprej. V minulem tednu se je pri nas začelo množično cepljenje delavcev v vzgoji in izobraževanju proti COVID-19. Cepljenje je v petek in soboto potekalo tudi v Krškem zdravstvenem domu. Naša ekipa pa je preverila, kakšen bi odziv zaposlenih na cepljenje v osnovni šoli Jurija Dalmatina Krško in največjem tamkajšnjem vrtcu. V osnovni šoli Jurija Dalmatina Krško, v kateri v tem nenavadnem šolskem letu v 34 oddelkih nabira znanje 788 učencev, so imeli v zadnjem tednu en razred v karanteni, med sodelavci pa je zaradi okužbe s koronavirusom odsotna ena zaposlena. Pri nas na šoli je interes za cepljenje bil kar visok, bom rekla, da je približno polovica zaposlenih se je odločilo za cepljenje. Priznam pa, da z današnjim dnem nas je nekoliko manj. Učitelj športa Anton Zakšek, eden od 109 zaposlenih na šoli, se je odločil za cepljenje, da bi na ta način zagotovil večjo varnost otrokom, pravi. Med njegovimi kolegi pa so mnenja glede cepljenja različna. Tudi informacije, ki so prihajale v zadnjem tednu, so marsikaterega se ni odločil za cepljenje, tako da mislim pa, da je prav, da to naredimo in s tem mogoče preprečimo nadaljnje širenje virusa.
Tiste, ki se ne bodo cepili, čaka običajno tedensko testiranje v zdravstvenem domu Krško. To je ponovadi pri nas ob petkih. Na testiranje smo prijavljeni vsi, tako da to opravljamo tudi naprej. Nekaj časa tudi tisti, ki bomo še cepivo zdaj le prvo dozo prijeli in potem do naslednje doze. V največjem krškem vrtcu, vrtcu Krško s 450 malčki v varstvu, se je z okužbo doslej srečalo med 10% in 15% zaposlenih. Pripravljenost za cepljenje pa je izrazila približno tretjina, pravi ravnatelj. Tako da jaz mislim, da vsak posameznik, ki se bo pripravljen cepiti, bo pač pripomogel k zmanjševanju širjenja okužbe in potem bo tudi pritisk morda na cepljenje manjši s časoma. Zdravstveni dom Krško sicer izvaja cepljenje zaposlenih v vzgoji in izobraževanju v Krški in Kostanjeviški občini. Dobili smo okrog 300 prijav zainteresiranih delavcev za cepljenje. Nekoliko so danes te številke sicer manjše, pa ne bistveno. V Krškem zdravstvenem domu sicer zaključujejo s cepljenjem prebivalcev med 70 in 75 letom, obenem pa začenjajo s cepljenjem kronično ogroženih bolnikov in drugih v kritični infrastrukturi. Sledi prijetnejša tema. Svoja vrata za obiskovalce so minuli konec tedna odprle nekatere zidanice na Trški gori, v katerih so obiskovalcem postregli z vinom in ponekod tudi s prigrizkom. Odprte zidanice, nad katerim bdi Društvo vinogradnikov Trška gora, je turistični produkt, ki nudi to in še več, poudarjajo vinogradniki. Prepričani so, da vsak pogovor z gospodarjem zidanice pomeni svoje vrstno doživetje. Kot nam je v prihodu na Trško goro povedal član društva in eden od ponudnikov v sklopu projekta Juri Redek, je namen odprtih zidanic ta, da vinogradnikom ponudijo, da pač svoj produkt, se pravi vino, ki ga proizvedejo, prodajo, po drugi strani pa tudi, da morebitnim pohodnikom ali pa turistom ponudijo možnost, da se seznanijo z tem produktom in da konec koncev ostanejo ženi na Trški gori. V projekt se je doslej vključilo 11 ponudnikov, minulo soboto in nedeljo pa so se pohodniki, kolesarji in drugi obiskovalci lahko ustavili pri sedmih. Popotniki najbolj sprašujejo, če lahko se dobi kaj za popit in normalno tudi kaj za podzob, da lažje gredo naprej. V Vinotoču ter Obšič so ob tej priložnosti poleg vin ponudili joto in pasul. Zelo veliko obiskovalcev je hodilo mimo nas, ker mi smo na taki lokaciji tukaj non-stop gor dol, da smo non-stop so sprašvali, vse dobro, kje je kakšen kozarc vička, vse dobro, kakšen kozarc vička. No, potem pa ta ideja porajala nam se in smo šli v to zgodbo. Del zgodbe o odprtih zidanicah je še en, poleg Teropšiča, ponosni skrbnik potomka najstarejše trte z Lenta. Prvi dan odprtja zidanice smo že imeli opravka z gosti in to s zadovoljstvom. Ki je odsevalo tudi z obrazov obiskovalcev. Sem reden obiskovalec Trške gore. Razgled, sama lokacija je zelo všečna, zelo vabljiva. Če je pa zdrav in dobra družba, je pa to to. Člani društva bodo vsak teden obveščali o odprtih durih vinskih hramov, prihajajoči konec tedna. Informacije o odprtih zidanicah pa lahko vsakdo dobi tudi v Ticu Novo mesto in o obvestilnih tablah na vstopnih točkah, na Sevnem, Uždini vasi in Črešnicah. Cilj je sicer projekt razširiti v širše prepoznan turistični produkt, poudarjajo v društvu. Sredi februarja so v Semiču podpisali pogodbo s podjetjem BGP Gradnje za rekonstrukcijo mrliške vežice na osrednjem pokopališču Svetega Duha. Te dni so stekla gradbena dela, ki naj bi bila zaključena do septembra letos. Potem, ko so lani asfaltirali pogrebno pot in že pred časom uredili parkirišče, bodo letos naredili še korak naprej do celostne ureditve osrednjega semiškega pokopališča. Tamkajšnja vežica je bila zgrajena v 70-ih letih prejšnjega stoletja in potrebuje obnovo, pravi tamkajšnja županja Polona Kambič. Ker pa želimo, da je ta poslovilen prostor
takšen, kot mora biti. Takrat, ko imamo kakšnega svojca, ko nam umre in smo bolj občutljivi in so tudi te stvari zelo pomembne. To res ni naložba, ki bi bila razvojna, ampak nič manj pomembna za neko kvaliteto bivanja. Naložba zajema obnovo strehe in fasade na obstoječem objektu, ureditev nadstrešnice pri kuhinji ter nadstrešnice za potrebe pogrebne dejavnosti, obnovili pa bodo tudi notranjost. Se pravi kuhinjo, WC-je, prostor za shranjevanje orodja, kot tudi usposobili še eno poslovilno vežico za pač še enega umirajočega, uredili tudi zunanjost, okolico in naredili tak prijeten ali pa tudi lep poslovilni prostor zunaj, da bodo tudi glede vremenskih razmer urejeno. Vrednost pogodbenih del je približno 253 tisoč evrov skupaj z gradbenim nadzorom in varstvom pri delu. Če bodo dela potekala v skladu z načrti in jim bo naklonjeno tudi vreme, bo obnovljena mrliška vežica nared do konca poletja. Do takrat pa bo možna uporaba mrliških vežic na drugih pokopališčih v občini. Današnji 15. marec je zakonsko določen datum, od katerega lahko vozniki, če vremenske razmere to dopuščajo, na svojih vozilih zimske pneumatike zamenjajo z letnimi. Ob tem AMZS-jevi inštruktori varne vožnje svetujejo, da z menjavo ni treba hiteti, saj je vreme nepredvidljivo in nas spomladi lahko preseneti sneg. Ob današnjem obisku njihove baze gneče zaradi menjave pneumatik, kot smo je vajeni pred 15. novembrom, ni bilo. Če se bodo vozniki za menjavo v teh dneh vendarle odločili, naj o poslabšanju vremena ravnajo odgovorno in se z letnimi pneumatikami ne odpravijo na zasneženo ali poledenelo cesto, so danes svetovali v bazi AMZS-ja na Otočcu. Letna pneumatika je trša od zimske in pri višjih temperaturah v bistvu tvori optimalen oprijem, medtem ko zimska mehkejša, seveda, ker so nižje temperature, mora biti vseeno in zavorne poti, vodljivost je bistveno slabša pri zimskih kot pri letnik. Obenem, tako vodja centra, pri pneumatikah velja, da gresta kakovost in cena z roko v roki. Razliko med dobro in slabo oziroma novo in staro pneumatiko do dobra prepoznajo udeleženci tečajev na njihovem centru varne vožnje na Vranskem, poudarja Lesinšek. Večinoma poudarjajo samo zimske letne pneumatike, čisto se normalno pele, sploh ni to važno. Važne so, jaz bi bolje rekel, da je dost dober dezen in da je pneumatika ni prestara. Evo, tri, dve, nova, dve, tri, štiri, po štirih letah vršte vse pneumatike stran. Saj je po njegovem neuporabna. Inštruktor varne vožnje Andrej Rus pa izpostavlja tudi starost pneumatik pri traktorjih. Ker te pneumatike se toliko prekomerno ne obrabljajo na poljih in potem so potem na traktorjih ostajajo te stare pneumatike, ki so trde in povzročajo slabšo oprijem. In to je tudi problem. Prihaja do zdrsov nekontroliranih situacij med samo vožnjo. Kot poudarjajo na AMZS-ju, se vozniki, ki so manj na cesti, lahko vozijo z zimskimi pneumatikami, drugi pa naj jih le zamenjajo, ko bodo za to ugodne razmere. Čeprav se koledarska pomlad nezadržno približuje, smo včeraj lahko videli, da se zima še vedno potika v naših krajih in morda še ni rekla zadnje. Želimo vam lep večer in prijeten torek.